guys. Aha, to se zdaj no, hočeš nekaj ven mazat, ne? Ja, malo pijem, da mo zmešal. Wow, cigareti. Thanks. West eyes, no? You would. Pa ti vište, to smo se zdravili. Ok. E, če daš pa tole posnetek na MySpace. Jaz si jih vsakaj tog časa na banku. Snimam. Ej, še nisem skupaj kodila besta istek, da... Ne! Ice! Ko je bilo pa zadnjič? Ice! Ja, West... Ice! Ja, ko pa je svi? Oh my god! Čak, še! Čak, da si probal zavezat zove, no! Kaj ti ni jasno? Fired! Ovo me smo znam. Po šestaj. Jebem ti kada sam gledal. Čak, čak, čak. Bo šlo, bo šlo. Sam še vedno metke nisem poklical. Sam SMS pošel. Ja, bom probal. Tega bom verjetno eno uro pisal vam. En let. Ne, ene, dve leti. Jaz ostanem Parjanezu. Na men je važno, veš. Na men, ja, ide. Ja, jaz imam po... Kaj si pa ti naredimo, da? Kako pa je? Čak. Ja, dis, kako pa je? Ne,